Итак, отлично! Сво, отлично! Сво! Браво! То е то? Ja, tale joga smeha je v našo hišo padla slučajno, inicijativo so dale vaditeljice joge smeha, ne, in so se potem z našimi edukatorji dogovorili, da bomo probali tak en zanimiv poskus, ki je že bil v medicinski literaturi objavljen, da so pač bolniki, ki so vadili jogo smeha, imeli boljše rojeno sladkorno bolezen oziroma niže porast krvnega sladkorja po obrokih. Tega smo se lotili tudi mi in je naša raziskava, ta prvi del je že končan s 70 bolniki, ne, ker so bili rezultati v bistvu spodbudni in so potrdili rezultate, ki so bili že objavljeni tudi v medicinski literaturi. Pa tretja stvar, minuta smeha je kot 10 minut telovadbe, dvigne srčni utrip, zato bomo vmes naredili tudi malo dihalnih vaj, šli bomo dol. Alo! Zagotovo je lahko smeh, torej ta vadba smeha, dopolnilna terapija, poleg seveda drugih ukrepov, ki jih je seveda smiselno izvajati. Govorim seveda o nefarmakoloških ukrepih, to je zdrava uravnotežena prehrana, telesna aktivnost, skrb za primerno telesno težo in pa zagotovo vsaj 30 minut smeha, ki ugodno vpliva ne samo na nivo glukoze v krvi, ampak tudi na počutje, razpoloženje, raven in energije, kar kažejo podatki vprašalnika o počutju, ki so ga prav tako udeleženci, tisti, ki so torej jogo imeli in tisti, ki niso imeli, seveda izpolnjevali. In gremo! Sama raziskava se je pokazala kot za izredno učinkovito in presenetljivo je in tudi zelo spodbudno, da je raziskavo podprla raziskovalna komisija Univerzitetnega kliničnega centra Maribor kot enoletni projekt s tem, da dokazujemo vpliv joge smeha, to pomeni 30-minutne vadbe joge smeha na nivo krvnega sladkorja pri bolnikih z diabetesom tipa 2. Meni osebno, na primer, je bila ta povezano z ostalimi udeleženci zanimiv podatek. Gre namreč za ljudi, ki so prvič povabljeni v našo ambulanto, torej mi se z bolniki ne poznamo, prav tako se udeleženci med seboj ne poznajo in je ta povezanost po koncu druženja bila boljša, torej so navajali občutek boljše povezanosti. Meni osebno je bilo to poleg tega seveda navdušenja in energije zanimiv podatek. In tokrat se nameravate udeležiti tudi kongresa, ki se pripravlja v Sloveniji. Seveda vaš referat, vaše poročanje bo zagotovo pripomoglo tudi kakovosti tega kongresa. Ja, upam, no, jaz sem na takem kongresu zdaj prvič, sodelavci smo to raziskavo kot se nekaj končali, napisali smo članek, kjer bomo pokazali rezultate, ker je vrednost krvnega sladkorja po obrokih statistično značilno nižja v skupini, ki so se ukvarjali z jogo smeha, kot pa v skupini, kjer tega niso imeli. Namen same raziskave pa je ta, da bi nekako na osnovi teh znanstveno dokazanih in merljivih rezultatov dokazali in pa spodbudili takšen način vadbe in obliko vadbe kot dopolnilno terapijo pri obvladovanju oziroma pri preventivi in ne nazadnje tudi pri zdravljenju kroničnih obolenj, med katere spada tudi diabetes, ki ga je po podatki WHO iz leta v leto vedno več.
In kaj priporočate takole sladkornim bolnikom, s katerimi pač ste najpogosteje v stiku? Ja, dobra volja je najboljša, to velja vedno. Ne. Vsekakor ni to nadomestek hujšanju, zdravi prehrani, telesni aktivnosti. Ne, ne se slepiti s tem, da bomo zdaj zanemarjali osnovne stvari. Ne. Odgovornost do svojega lastnega zdravja seveda ostaja. Ne. Dieta in vse ostale stvari toplo pripomočamo, če pa to zraven in če to dodatna korist, pa seveda tudi. Mora biti kot dopolnilna, neke vrste dopolnilna terapija, tako preventivna kot menim tudi v kurativnem smislu? Absolutno, ne. V bistvu imamo gledati preventivno, ne, če imamo nižji glikiran hemoglobin, ta HbA1c, ne, kot piše na izvidih, je dolgoročna v sladkorni bolezni boljša, s tem je manj kroničnih zapletov in dolgoročno gledano s tem, da imamo boljše na sladkorno bolezni, pa manj zapletov, je naše zdravje boljše in tudi cenejše za državo. Kako vi sami doživljate to vadbo, si ste intenzivno sodelovali? Prav tako isto, ne? Mi je zanimiva stvar, ugodno vpliva na počutje, tako se mi zdi, da polna adrenalina, tako da, fajn, lepo. Priporočate to? Absolutno, absolutno. Nič ne stane, ne, dobene posebne priprave nimaš, mislim, da jo zmoremo izvajati vsi, tako da, absolutno svetujem vsem. Dvignemo roke in rečemo alo. Kakšni so občutki zdaj le po tej vadbi? Ja, odlični. Jaz bi priporočal vsakokratni akciji pri tej udeležbi, da je čim več prisotni. Kakšna je razlika, recimo, kaj se vam zdi, da je bilo prej ali pa kaj so vam izmerili morda? Krvni sladkor je bil pri prvem odzemu višji, sedaj po akciji smejanja se pa znižal za celo stotinko. Torej, rezultat je pri vas dober? Dober. Tako da bomo se smejali naprej, ne? Če se bo le dalo, seveda. Ne? Se boste potrudili, da boste tudi doma izvajali vadbo? Seveda se mu potrudili. Ste se prvič udeležili tovrstne vadbe? Prvič. In kakšni so občutki? Enkratni. Nisam verjel da tako lako dođe pri dihanju i pri smehu i igranju da može da sprosti dihalne organe, da je puno lakše mi daje. Na čem se vam zdi največja razlika? Se pravi, dihate lažje, še kaj drugo počutje? Lažje diham i dobro se počutim. Boljše se počuti? Boljše, puno se boljše počuti. In kakšna je bila meritev krvnega sladkorja? Kad sem prišel, bilo je 6,2, posle ovoga svega bilo je 5,9. Pao dole. 5,9 je bio sladkor. Tako da sam izredno zadovoljan sa oba dvije sestre. Fino, ne? Če da. Človek sam na lastni koži to preiskusi. Sad sam občutio sam. Puno lakše dišem. Daj, res je. Pred nami je torej kongres, boste sodelovali na njem? Bom sodelovala, ampak pasivno, torej ne bom aktivna. Te rezultate naše raziskave v našem kliničnem centru Maribor bo predstavil vodja projekta, to je predstojnik primarij dr. Čokolič, sama pa letos aktivno ne sodelujem. Bom pa tam za podporo in bodrenje zagotovo.
Avtobus imate isto, veste, ne? Se spomnite? Če boš skupaj, tako bomo naredili, pazite drug na drugega. Peljali se bomo po Makedamu in ne, peljamo se. Ko reče velika luknja, skočimo, opa, malo bolj, ko reče mala luknja, skočimo malo. Ko reče prepad, stopimo dol. Ko rečem levi ovinek, se nagnemo levi ovinek in ko desni in ko reče Simona, ročna spadnemo. Pazimo, dobro, razumemo. Pazi Marka Lukra, levi ovinek, tako je desni ovinek. Preliminarne rezultate bomo predstavili, te raziskave bomo predstavili na drugem mednarodnem kongresu smeha 11. maja. Prav tako ostale rezultate, ki smo jih delali v drugih okoljih, kot je Dom upokojencev Danice Vogrinec in pa v klubu joge smeha. Seveda pa to ni vse, kar je v načrtu Mednarodnega inštituta za smeh Maribor, kajti naša dolgoročna vizija je dejansko na podlagi znanstveno dokazanih dejstev peljati smeh v različne nivoje družbe. Ne samo zdravstvo, tudi šolstvo, tudi podjetja, skratka, smeh je tista ena oblika dopolnilne terapije in ne nazadnje tudi ena odlična vadba za vse, za vso družbo. Lahko ljudje, ki se aktivno in seveda resno ukvarjajo z vadbo, tako rekoč joge smeha in seveda smeha nasploh, kot terapije, še računajo na vaše sodelovanje, so še kakšni načrti za prihodnje prav na področju zdravja in zdravstva? Ja, mislim, da bo projekt šel naprej, ne, da ni s tem zaključen in upamo, da bomo pritegnili čim več ljudi v to in da bojo rezultati potrjevali, da se to splača. Vi ste seveda predstojnik svojega oddelka, pa vendarle imate podporo svojih sodelavcev, tudi šefov, višjih? Ja, zdaj... Se znajo smejati? Ja, nekateri, ja, to je pač stvar značaja, nekateri so bolj dobrovoljčki, nekateri manj, nekateri so bolj resni, ne, vsekakor je smeh tako humor, ne, brez tega ni, ampak je treba, tudi humor treba razumeti, veste, to so različne stvari, je enostavno humor, je malo bolj zapleten humor, malo humor skrit, ne, za tančico. Jaz sem pristaš humorja in smeha, tak da mislim, da je to tudi mogoče malo analizljivo, da če to širimo, nič ni slabega. Seveda so pa te raziskave sedaj narejene na manjših vzorcih ljudi in predvidevam, da tudi v načrtu tega našega inštituta je tudi to, da naredimo raziskave na večjem vzorcu, kjer bomo upoštevali tudi različna bolezenska stanja in na ta način tudi pridobili veliko bolj relevantne rezultate, kar pa ne pomeni, da že sedaj ne moramo govoriti o zelo spodbudnih učinkih te vadbe. Seveda pa verjetno tudi na daljši rok in na redno vadbo, kaj ne? Tako, na daljši rok in pa na bolj pogosto vadbo, kar je tudi cilj, da bi upeljali v vsakdanje življenje, ne samo enkrat na teden. Naša petica koraka, strumno in veselo, drug za drugim ravni vrsti, zdaj gremo na delo. Drugim pravim.